Spoštovane gledalke in gledalci, prav lepo pozdravljeni. Kakšne darove vse je Bog dal nam ljudem, da bi nam bili v veselje in da bi bili tudi v slavo njemu. Eden od teh je tudi pesem Zvonov. In zelo sem vesel, da je z nami gotovo prvi župnik, prvi duhovnik zvonar v Sloveniji, to je gospod Martin Kočevar, župnik iz Kamne Gorice, na Gorenjskem, kaj ne? Lepo pozdravljeni. Lep pozdrav. Ja, kaj to pomeni, da ste vi prvi zvonar? Menda ste opremili, elektrificirali več 100 cerkva z električnimi zvonovi, no, ne? Najprej vas moram popraviti, da nisem prvi, ampak drugi. Prvi je bil Miro Bonča, župnik v Poljanah. Tudi duhovnik. In to je njegov patent. Zanimivo. In vi nadaljujete s tem patentom? Ja, jaz pol, ko sem prišel v preddvor, je bilo 7 podruženc, vse na štrike. Ja, pa sem rekel, Miro, a boš prišel mečkem, meni to poštimat. On me pogleda pa prav, ne, ti boš sam, ker te vidim, da lahko. Kakšno reč, me boš pa moral vprašati. Ja. Sicer pa ste vi že bili talentirani za nekega šraufarja bolj, kot pa za kakšnega filozofa, ne? A to pa zmeraj bolj, ja. Že po atu sem to podedval. Vaš oče je bil sicer vaški godec. Ja, je bil kmet najprej, potem je bil cimperman. Tesar. Tesar, ja. Vaški godec. Pol je tudi kakšne čevlje potempljal, če tudi zastopijo. To. Kaj to pomeni? To pomeni, da je bil tavžent mohar, rečemo pri tako. Nas, da je imel veliko različnih darov. Ja, tavžent darov, pol si pa največji revež, včasih je bilo tako. Ne? Mi je kakšen župnik rekel, lahko tebi, ki si znaš vse sam narediti. Sem rekel, tebi še lažje, ki ti ni treba nič. Ja. Ja, česa vas je vaš oče največ naučil? Zakaj ste mu najbolj hvaležni? Ja, moj ata je bil dec. Ko je bilo treba, mi je dal nauk, kar recimo čisto preprosto, nauk. Je rekel, ko je najlepše v družbi, ne pej domov, če se da. Takrat je dobro zapustiti družbo. Ja. Potem je rekel, domov pej zmrej takrat, ko še veš, kje si doma. Ja. Da še zadeneš ključ ja. V ključavnico. Pa tudi to, lepo te prosim, sine, pri novi maši mi je to rekel, govor pa takrat, ko boš imel kaj povedati. Zanimivo. Zanimiv pouk. Ja. Tako da, vseh praktičnih del me je on naučil. Ne. Tudi frajtonarice? Tisto tudi, ja. Še igrate? Ne morem, ker jaz sem bil leto pa pol star, ko sem padel. Na podstrehu sem nekaj, za puncami lazil, majhen sem bil. Uh-huh. In sem padel dol in sem se tole poškodval, ta lahkot, in nimam nobene moči. Pa vam ni potem oče dal kakšnega nasveta tudi, kako morate ravnati do žensk? Sem videl, kako moram. Vas je izučilo? Ni rabo neč govor. Vas je izučilo? Ki pri nas je bila mama. Je bila mama, ta prava mama, ampak je imela komando, ampak tako komando, ki si je lahko vesel. Uh-huh. Ja. Kmečka gospodinja? Ja. Smo bili 3 otroci, 2 sestre, 1 leto za drugim, potem po 5 letih sem bil pa jaz. In seveda, mama ni vedela, kako bi mi dala ime, ker ata je 45. leta kukorikov za Trst in Gorico, ne. Trst je naš, Gorice pa ne damo. Uh-huh. In mama ni vedela, če bo domov prišel. In je rekla, če bo prišel domov živ, naj izbira med Ivan Martin. Ivan Martin. Mi je dala mama ime. No in ata je prišel domov in se je odločil, v Beli krajini skoraj Martin več pomeni kot Ivan. Ja. Zakaj pa to? Ja, Martin krsti vino. Aha. Oziroma mošt spremenil vino.
ne poznam, kakšno okolje je Suhor, kjer ste vi odraščali? Kmečko okolje, čist. Malo industrije je bilo, kaj je bilo? Žaga je bila, ki se je potem razširila, da je iz Imve Novo mesto so potem tam nekaj za avto prikolice delali, za tele bivalne prikolice. Uh-huh. Ja, to je bilo. Potem seveda v Metliki Beti, pa še kaj drugega. Uh-huh. Tako da je bilo nekaj ljudi zaposlenih tam. Uh-huh. Torej, vi ste bili, morali biti pridni doma v pomoč staršema pri vseh delih in potem, kdaj ste zapustili dom in se napotili v šolo, najprej v gimnazijo, ne, srednjo šolo? No, moram najprej povedati izvir mojega poklica. Prosim. Ko sem bil jaz star, tam le vem, četrti, peti razred ali šesti, se spomnim, da je župnik Vinko Šega, je bil menda 7 let v zaporu zaradi ene nedolžne šale v zaprtem pismu in je prišel potem direkt iz zapora je prišel v župnijo Suhor. In ker je bilo vse porušeno, Faroš, razstreljen, je stanoval v eni sobci, ki je bila v zvoniku. Cerkev ima tam 2 zvonika. Zdaj lahko povem tudi gledalcem, če ne razlikujejo, katerega spola je kakšen zvonik, če sta 2. To lahko razložim. No, prosim. V tistem, kjer so zvonovi, to je moškega spola, v tistem, ki je ragla za velik petek, je pa ženskega. A tako? Ja, to je to. No in župnik je v ženski strani stanoval. In to sem jaz slišal pri veruku, ko je on rekel, govorila sva škofom Volkom in Volk je rekel, škof, Suhorčani, če ne boste nikogar dali v duhovništvo, ga tudi imeli ne boste. Vi ste bili takrat stari 6 let, koliko? Ne, ne, tam 5., 6. razred. A 5., 6. razred. Tako, tako. Mm-hmm. In jaz sem to slišal. Meni je mečken zavrelo, poglej. Moj ata pa moj mama bojo vsako leto starej. Ha, ko bojo onemogli. Kdo jih bo prišel obhajati? Kdo jih bo prišel spovedati? Kdo jih bo pokopal? In jaz sem čutil, pa sošolce vprašam, a ste slišali, kaj je župnik rekel? Ne, kaj pa rekel? Jo, to pa to. Ne. Jaz neč. Pa drugi, ne. Se jih ni dotaknilo. Mene se to ne tiče. Se jih ni dotaknilo. Vas pa se je. Mene se je. Uh-huh. In jaz sem čutil, če noče noben, moram jaz. En mora. Dobro, in potem je tale klic so prikrile meglice. To sem vedel, so hoteli doma, da bom na kmetih vlekel naprej zadevo. To mi ni dišalo. Za koliko časa so to prekrile meglice? Ja, 1 leto po osnovni šoli sem bil doma, potem sem se šel učiti v Imve Novo mesto za orodjarja. 2 meseca sem vztrajal in se z avtobusom in Suhorja vozil v Imve Novo mesto. Jaz sem se znašel v tako primitivni družbi, da enostavno nisem prenesel. To je bil en kup enega klamfanja, pa preklinjanja, pa... In jaz sem po 2 mesecih spričevalo tam izkupa vzel in adijo. Mene ni bilo več. Zanimivo. Pol se je pa začelo oglašati. In mi je uspelo priti v Vipavo, v srednjeveško šolo. Ja. Uh-huh. Do takrat ni bilo nobenega iz ljubljanske škofije. Iz drugih ja. In kdo je bil tist motor, ki nam je to sposloval od sošolca Glasa Jožeta mama? Ne vem, kako je to uspelo. Jože še živ, ampak je že slep.
tako je bilo, ampak jaz, ko sem prišel v Vipavo, za me je bil to kot zapor. Jaz že malo odraščen. Svobodnjak. Jaz sem poznal vse jajca od ptičev. Vse to. In jaz sem že napokal kufre, grem domov. In pol me je Batič Angel, prefekt takrat, naš vzgojitelj, prepričal, da sem ostal. Ampak, je rekel, do Božiča ostan. Dobro, ampak po Božiču, po počitnicah, sem prišel nazaj in naredil ta letnik. Naredil. Potem sem pa bratrancu potožil, sem imel v Karlovcu žlahto, on je sicer študiral v Ljubljani, je vse dobro poznal, da morbit bi šel jaz na gradbeno šolo, rajši. Je rekel, v redu. On je bil moj dobrotnik, me je sicer pomagal. Je rekel, jaz ti bom sobo najdu in ti bom pomagal zdržvati. Aha. In ste šli? Sem šel sprejemni izpit delati k njegovemu kolegu od bratranca. Je rekel, ja, vi ste bili v Vipavi. Ja, pa latinščino ste se učili, pa grščino. Sem smislil, si nimam pojma o tem, ampak pravi, če bi se jaz vsaj par ur učil. No, je rekel, kar pridite v šolo v jesen, ne? V prvi letnik, ne? In bližala se je jesen, iz september. Stanko mi pravi, smo pripravljeni, smo. Pride k nam, vzame mene pa ata, pele v Ljubljano, ki je bila ena sestra že tam. Mene je pa začelo kljuvati nekaj. E, prav. E, tako prav. Sem rekel, Stanko, a pti, kakšne dve ure, rabim pauze. Vem, da sem se znašel v stolnici, ne vem, pred katerim oltarjem, na kolenih si videl. Sem rekel, ljubi Bog, pa Marija, pa koliko vas je gor, pa kjerkoli, nekaj naredite zdaj. Jaz sem tlele zdaj čist. Ne vem kaj. Sam ne vem kam. Ne. Grem na škofijo, je bil pogačnik, mislim, da je bil takrat generalni vikar. Jaz mu povem, kako stvari stojijo. On me gleda, res me je znal poslušati. Je rekel, poglejte, tole leto smo vas mi zdržvali, ne? Ki navada je bila, da so pol domači, pol škofija. Pravi, smo vas mi zdržvali. Jaz vam svetujem, da grete nazaj v Vipavo, vas bomo mi zdržvali. In potem, ko bote maturirali dol, kakor bote čutili, tako naredite. Če čutite, da ni vaša pot bogoslovje, vipejte svojo pot in nam niste nič dolžni. Brez slabe vesti. Ja. Meni ni bilo treba več nič govoriti. Jaz sem šel nazaj. Pridem k Stanku, to se neko Stanku nič ne bo, bo klonaj za vse, jaz grem nazaj. In potem, ko je vsako leto prišel Jožef Pogačnik, potem tudi Kočkov nas obiskat, je najprej vprašal, a je Kočevar Martin še tle? Ja. In sva imela tako navezo res. In pol, ko je bilo treba se odločiti, jaz se nisem imel kaj odločiti. Ki so drugi imeli krizo, ali v bogoslovje, ali to, ali to. Jaz nisem od nobene krize, polveč, kar se poklica tiče. Oh, je bilo pa v bogoslovju zelo zanimivo. Žaneta smo radi imeli, to je bil naš rektor. Pa me vpraša enkrat, ko sem zamudil glavni študij, pridem po temačnih stopnicah, dobro večer. Martin, daj pa imate vi god. 11. novembra. Jo, v redu, vam bom eno bel točno uro kupil. Tako smo imeli, ne? Vendarle imate ohranjene lepe spomine na semenišče, ne? Zelo lepe. Posebej bogoslovje, ki je bilo malo bolj svobodno. Pol smo si
malo ustanovili en ansambl, imenoval se je Klicarji, bil je celo zraven Jure Bizjak, ja. Sedanji koprski ja. Ordinari. Lojze Kobal, to smo bili isti letnik. In pol smo uživali v tej muziki. Lepo. Jaz sem vadil trobento, pa sem imel kolega, pa sem pokosilil tudi mečken. Sem rekel, a te mod, ti gre na podstreho. Je rekel, ne, ti kar daj, samo nehat nasmeš. Tudi trobento ste vadili. Ja. Lepo. Ste potem igrali v tem ansamblu ali kaj, tudi trobento? Ja. Super. Še jo imate pri sebi ali ne več? Imam, ampak to, če nimaš vsak dan. Če vsak dan, tako kot pravijo, da je treba ženi reči, rad te imam, trobenta ne sliši pol. Ne sliši? Ne špila. Ja, ko ste prej omenili ljubljanskega takratnega škofa Volka, ja. Menda vas je tudi birmal, ne? Ja. Kakšni so danes, spomini na tega svetniškega kandidata? Toliko zganemo okulte birme. Jaz sem bil pri birme, ko sem bil 6 let star. In zvedlo se je, da bo v Metliko prišel škof Volk birmovat. In kako se je po sosednjih župnijah, kako so župniki hitro pisali tiste listke birmanske in potalele nam, ki smo bili. Zdaj je še prilika za Birmo, se ne ve, ali bo še kdaj ali ne. In vem, da me je Boter na štangi na biciklnu pelil tistih 6 kilometrov. Pa tudi to vem, da sem prvič v življenju fokusil, kaj je napolitanka. Ja. Tako. Kakšen vtis je na vas naredil škof Anton Volk? Jaz sem bil tako majhen takrat, da drugač pa. Ampak tudi kasneje ste verjetno še bili v stiku z njim? Jaz sem ga samo občudoval. Samo. Nisva pa imela nekih stikov. Ste kdaj poslušali kakšno njegovo pridigo v ljubljanski stolnici morda? On je znal rohneti, so povedali tisti, ki so ga poslušali. Ja, to vem, da ozvočenje ni bilo pri njemu bistvenega pomena. Ja. Je bil velik, močan ja. Mož. Ja. Ja, potem Nova Maša, zanimivo. Ta ansambl smo pri meni igrali. Na Novi Maši tudi, ampak na Pojedni. Kaj več se pa jaz ne spomnim. Pol prvo moje mesto službeno je bilo eno ta lepših nedeljski pomočnik v 6. letniku, ki smo bili posvečeni v 5. Je bil Smlednik. Smlednik, pol sem bil v Mostah kaplan, 3 leta. Prvo leto pri Pavletu Uršiču, druge 2 leti pri Janezu Riharju. To so bile tudi lepa leta. Po Novi Maši sem si fičuta kupil. In tega fičuta sem jaz tudi friziral. Pa mi je en trgovc rekel, tam v Stari Gorici, ki sem dele pri njemu kupaval. Je rekel, koliko pa imaš ti plače? Jaz sem rekel, malo. Je rekel, lahko boš vse k meni znosil, če boš šel v to smer. Pa še posodice v šmuru. Na vaši prvi postojanki na Smledniku ste kar raziskovali zgodovino tistega gradu. Tudi lepe kapele so po tem hribu, ne? Ne, to pa nisem. Tega daru nisem imel. Vas ni toliko zanimalo to? Ne, ne. Da je gori živela na tistem gradu sestra matere Leopoldine Brandis, božje služabnice, usmiljenke. Njeni starši pa so menda pokopani tukaj, v Mariboru, v frančiškanski cerkvi. Grof Brandis mariborski, ne? Pripravljali smo namreč v preteklosti neko oddajo o materi Leopoldini Brandis, zato vem, ker smo bili tudi na Smledniku. Zelo zanimivo vaše geslo, ki ste ga imeli ob Novi Maši, nič ni tisti, ki sedi,
ki zaliva, ampak vse tisti, ki daje rast. Ne? Kako okušate te besede v svojem življenju, pri vašem delu, pri vaši evangelizaciji? Tle je težko začeti, pa težko je bilo nehati. Meni že v bogoslovju je kakšen rekel, pa kdo je tega tipa poslal v bogoslovje? Nobene pobožnosti ne kaže. Kar je tudi res. Drugač pa je pri delu takole, moram reči pri tem fizičnem delu, ki sem ga upravljal, komaj verjamem, da ima Bog tako dobre angele varuhe. Da so vas zmeraj obvarovali pri nesrečo? Je en zvon, tavžen 200 kil visu z eno staro ketno s flašen cugom, pa so videli, jaz sem ležel pod njim, kako se odpira členk. In sem ven skočil, en me je potegnil. Še pravočasno? Ja. Ja, take stvari. Elektrificirali ste zvonove celo v našem glavnem marinem svetišču na Brezjah, ja. Gorenjskem. To je bila prenova, ne? Marsikaj se je prenovilo. Pa tudi zdrževanje, ker strela ne izbira, ali je marino svetišče, ali je kakšno drugo, ne? Uh-huh. Dela po svojih zakonih. Zdaj, še zmeraj ni jasno, pravijo, ali več škode naredi, če je strelovod, ali če ga ni. Se še ne ve. Potem ste v koprski stolnici in mnogih, mnogih cerkvah, ja. Predvsem na Gorenjskem, ne? Ja, pa Vipavska dolina. Tudi Vipavska dolina. Pa Goriška brda. No, zanimivo je bil moj prihod v Preddvor. Jaz nisem vedel, kje je to. Tako da, ko sem jaz iz kaplanskega mesta prišel tam, se mi je zdelo, da sem dobil najbogatejšo faro na svetu. Kaj sem pojerbal? Podedval. Župnika, ki je bil do takrat tam župnik. Kuharco, potem en zakonski par v pritličju, druga polovica hiše, potem na vrhu polovica hiše tovariš miličnik s ženo in tremi cvetočimi puncami. Ja. No, ste vse imeli dobre varuhe, ne? Obsebi. Nikaj. Župniku sem pomagal tudi materialno, da je šel na svoje. Ne? Ta dva spodaj sta mi bila bolj v korist kot v napoto. Ta zgornji so mi pa vsak mesec prinesli najemnino približno toliko, kot je danes ena gajbica pira. Ne? Pa zmeraj so rekli, drugi mesec pa najbrž, da namo več tlele, da mu dobili od policije. Pa skos je bilo neke uvere, da niso. Jaz se pa bolj spomnil, hodobi ali pa ne, da sem bil pri klicarjih, sem bil trobentar. Pa sem lepo začel malo trobento vaditi. Zjutraj v petih, ko so šihtarski avtobus je ustavil tam, tiste dolge tone, pol pa lestvice. Tako da, pa nikoli nismo žal besede drug drugemu rekli, ampak v enem mesecu so dobili stanovanje in šli tam. Interesantno. Trobenta ima moč. Potem zanimiv je tudi en razred, bil v Preddvoru, skoraj ni bilo otrok, ki ne bi k veruku hodili. In en razred je imel za en predmet, ne vem, kaj je bilo, eno učiteljico, ki je lahko vse učila, ne? Zato, ker je bila ta prave barve. In je tudi v tem razredu, mislim, da jih je bilo okoli 35, govorila o škofu Rožmanu in tako naprej, tako kot taki govorijo. In jim je dala tudi za domačo nalogo, naj nekaj napišejo o škofu Rožmanu. A ja, mulci pridejo k meni,
V tem razredu je bil tudi Matjaž Križnar, ki je zdaj šef misijonskega središča. In, a jaz kaj vem o škofu Rožmanu? Sem rekel, tukaj mal, da skoraj nič. Vem samo, da je bil dober dec in da je veliko pomagal ljudem, to vem. Sem rekel, kdaj pa morate to nalogo prinesti? Ja, čez kakšen teden, ne, čez par dni. No, sem rekel, pridite k meni, vas bom obvestil. Jaz grem v avto, grem na škofijo, dobim Leniča, škofa. Mu povem, za kva se gre. On, pisalni stroj vzame, A4 format, mi grede je bil napisan. In jaz pokličem tega, Sašo, ta sem rekel ti. Iz te prave roke imate snov za nalogo. A res, vse so prepisali enako. In kaj je bilo? Napisano je bilo. Ja, vaške straže so se začele na ta in ta način, ker so partizani pobijali ljudi, kar tako, so se branili. Potem škof je celo Mikužu poslal paramente v partizane, duhovniku, da je lahko maršval. Potem, koliko jih je on rešil teh, ki so bili zajeti, recimo, od Italijanov, Nemcev, koliko jih je rešil. In tisto nalogo napišejo. A ste kaj napisali? Jo. Eno punco tamle, daj beri, začne brati. Kaj? Kaj? Kje ste to dobili? Jo, smo dobili. Mi smo povedali. Mi smo še župnika Braža, on je šel na škofijo in je škof Lenič to napisal. In še, ko je prekindla, druga se javi, da obrala naprej, od tiste vejce naprej. Je brala. Vsi so imeli isto napisali? Isto. Pa, oni so se pa hihitali. Pol k veruku se pa začnejo hvaliti, kako so jo. Se ga učakte malo, ste jo? Kaj hočete reči? Se rekel, ona vam je dala to, kar ima. Vi pa morate zdaj ne dati to, kar imate vi, če imate kaj. Tako da so oni poučili učiteljico, ne? Se rekel, a ti daj tole učiteljico v oči, pogledaš, ko razlaga. Ne! No, če imaš koga rad, če si kristjan, jo boš v oči gledal. In so bili tako šokirani. In skoraj so to učiteljico spreobrnili. Zanimivo. Na koncu so ji taka darila dali, ne, to je bilo proti koncu osnovne šole, da še danes ne vem, če se ve razlagati. Zelo zanimivo. Če se še malo vrnem k zvonovom, vendarle vi niste bile tehnično posegali v to elektrifikacijo, ampak ste gotovo tudi razmišljali o tem, kaj pomeni zvonjenje, kakšna je simbolika zvonov, zvonjenja. Kaj nam lahko poveste o tem morda? Včasih človek, vsaj jaz sem tudi včasih razmišljal, a je prav, da to delam. Pol je prišel kot spontan odgovor. Mogoče mojo muziko več ljudi sliši kot muziko enega Jožeta Trošta ali pa. Tako sem imel. Harmonija je izraz nečesa Božjega. Zdaj, a jo proizvajaš na ta način ali pa na ta. Zvonovi se oglašajo ob zelo različnih priložnostih? Imajo kaj povedati, ja. Veliko krat ob veselih dogodkih, kdaj ob žalostnih, najbolj žalostnih. Ja. Pogosto s prošnjo tudi, vse v preteklosti bilo tako, ne, k Bogu, da bi obvaroval ljudstvo pred hudo uro. Ali čem podobnim.
Veliko pesmi poznajo zvonovi, ne? Ja. Me pa moti pri zvonovih. Ne pesem, ampak baharija. Nažalost je tudi prisotna. Kdo bo imel večje zvonove, ki se bodo dlje slišali? Da bodo imeli lepšo melodijo? To me pa moti. A vendarle jih je lepo slišati. Je, je. Koliko zvonov ste največ opremljali skupaj, da jih je bilo v zvoniku? Mislim, da 6. 6? In to je bilo pri Branku Tomelinku, ki je doma iz Liga. On je, smo na novo delali, ker so en turn dogradili. Ne? Smo tisto, kar je bilo, usposobili. In Branko je vsak ta drug dan od nekje enega še pripeljal. Ga bilo tega obesiti. Ja, predstavljam si, da vi ste bili neki delovodje, ne? In da imate svojo ekipo. Ob tem, koliko ljudi to opravlja takšno delo? Danes. Z vami, skupaj z vami, ki so sodelovali. Več. Ampak takrat so... So že. Dva sta v večnih loviščih. Enega je kap. Pa, ta leta so, ki... Torej, po 4 ste bili skupaj, ali kako? Ja, 3 do 4. No, prej ste dejali, da niste bili, vsaj izgledali, niste nekako pobožni ali pa poglobljeni kot študent, bogoslovec in tako naprej. Pa vendar je vaše glavno poslanstvo v življenju bilo, da darujete svetomašno daritev Bogu za ljudstvo, spravo za naše grehe in tako. Kaj pa vam to pomeni? Kako vi doživljate svetomašo, darovanje, ki ga opravljate vsak dan, že toliko let? 50 let? Ne bom dajal enega zelo pobožnega odgovora. Ni potrebno. Ne. Ampak povejte, kako v resnici doživljate to, kar se dogaja na oltarju. Jaz si moram včasih, velikrat, sam sebi dopovdvati, da danes nočem biti cel dan ateist. Ne vem, noben ne razume. Se jaz včasih tudi ne. Ker ko sem jaz malo nepotrpežljiv, a Boga priznam, da me ima rad. Ne. Potem, ko te začne na nov nekaj bolet, ne, in se jeziš na vse, jaz sem ateist. In včasih mi uspe do večera postati vernik. Ja. Ja, to se nam vsem dogaja, ne? Da prepogosto nimamo dovolj zaupanja v Boga. In moram reči, da sem mora biti Bogu bolj hvaležen za tiste stvari, ki so me zelo strle, kot za tiste vesele. Ker takrat vidim, da rabim Boga. In takrat, če le vidim, da je moj ta prav ata. Takrat nimate dvoma? Ne. Ampak, te mora udariti. Pa ste sicer prihajali v teh vaših 50-ih letih, kdaj v dvome glede tega, kako ste se odločili in kakšno službo opravljate že vse življenje? Meni težko je bilo že velikrat, žal pa nikoli. Za to odločitev. To mi je pa jasno, da. Če kaj, je bila to Božja volja, da sem šel po tej poti. Ne? Veliko ste pomagali dušam s tem, ko ste podeljevali zakramente. Ob veselih in žalostnih dogodkih. Ja. Poglej, se smo imeli z mladino še takrat v tistih trdih časih kot neke vrste te oratorije, skupno življenje z birmanci.
Vse to so te skupine pol, ki sem jo eno tudi omenil s to učiteljico. Ne? No, izkušnja, zanimiva izkušnja je bila ta, ko sem omenil vam leta 91, ko so štirje grkokatoliški duhovni prišli v Slovenijo in me je poklical pred Srbi, ne. En je bil v Vukovarju župnik tam, en Mikluševci, iz ruskega krstura nekaj in so golo kožo odnesli. In pokliče mene, župnik v Škofji Loki takrat, Grojzdek Fonzi, ti poslušaj, štiri begunce imamo tlele, jih bo treba mečkim k sebi vzeti. Ja, kako, jaz nimam kuharce pa tol, pa ono, mene se to ne tiče. Pa vseeno grem, smo se tam srečali pri Fonzi to. In se pogovarjali, jaz nisem nobenega od teh poznal. In kako, če ti ne poznaš nekoga, je, ti pol me pa začne malo kljuvati. Poglej kot mulc, koliko sem se jaz pohujšval. Jezus pa Marija sta šla v Betlehem. In te svine, nobeni ni hotel pod streho vzeti. Jaz sem bil ogorčen, jaz bi jih ne vem, kaj z njimi naredil. No, pol pa, Tine Kočevar, kaj spa ti zdaj? Kaj spa ti zdaj? Sem se koj odločil. Koj? Čez dva dni. Vzamem. In pol je bil to Joakim Simunovič, poročen drgač, duhovn. Imel hčero pa dva sina. In on je prišel pol k meni, hčerka je bila samo en teden z njim. In je imel svojo sobo, fruštkala, mislim, zdaj trkovala sva skupaj, vsak po svoje, kar smo imeli. Kosilo je on prevzel. Joj, sem jaz težko sprijemal, kakšne reči. In je zmeraj naredil tisto juhico gresovo. Gres popražil, pol z vodo zalil in malo vegetice. O, tista vegeta, to vsem ženskam povem lahko, da vegeta je za najbolj zaneč kuharce, druga znajo. Z drugimi rečmi narediti to zadevo. Boljše. Mislim, vegeta, ti z glutaminato, jačevalcu kusa. Obstaja tudi domača vegeta. To je pa žalitev domače vegete, to ime. Žalitev. Bi morali imeti drugačno ime, domača. Ja. Recimo, jušna zelenava, ne vem kaj. No in jaz sem vsak večer malo zginil z doma, svojim tam. Njega pa pustil doma. Ti proti Božiču pa men kapne, poglej. Poglej, kdo si ti. In kot eno spreobrnenje v men, kamer grem jaz, boš on z mano. In potem sem imel ene granolome pa eno operacijo. In takrat vidiš stvari z drugim očesom, kot jih sicer. Joakim odpre usta. Odpre. Katastrofa. Jaz mojemu bivšemu ministrantu v Istoku Križnarju rečem, to je brat od tega Matjaža, tega pripeljem pa poglej, kuk bi ena stran koštala. Pove. Istok začne delati. Stroški so moji. Naredi. Božja previdnost je prinesla, da se je poravnalo v trenutku. Dnar. Prišuje. Se ko Istok, še drugo stran. Vse je prišlo noter. Bog poskrbi. Ti, neverjetno. In pol... Milva sva bila res prijatelja, pol njegov škof, ki je bil Slavomir takrat, ja, je tudi mene zadolžil, da ga moram naučiti maševati po zahodnem obredu. Ne? V redu. In pol ga je, pol, mislim, da je enih 8 mesecev je bil on z menoj, sva živela skrat. Pol ga je pa vzel škof, da je šel v Zagreb en arhiv urejati, škofijski, ne. Tak da.
Zanimivo, sami ste iz Bele krajine, ja. Izvirate od tam, bili ste na Gorenjskem, delovali ste na Primorskem in tako da zelo dobro poznate tudi vse naše slovenske pokrajine, da tako rečem. Na novi zlatomašni podobici ste dali upodobiti gorenjske nageljne rdeče in ja. Zvonove, kaj ne? Ja. Se res tako zelo razlikujemo Slovenci po pokrajinah, denimo, da smo Štajerci tako zelo drugačni od Gorencev in od drugih? Ja, tlele se da debatirati, ampak povsod so dobri in manj dobri ljudi. To ne bi jaz. Ni razlike. Jaz sem se težko navadil, ko sem kot Belokrajinec prišel na Gorenjsko, da ti dajo napolitanke na mizo pa šnops. To mi nismo bili navajeni. Mi smo imeli pršut, šunko pa vin pa kruh. Ne. Potem na Gorenjskem, pri nas je bil zmeraj vin na mizi, ne, doma. Na Gorenjskem pa pol po kosilu, a bo te kakšen glaž? Sem rekel, jaz bi ga preč, bi ga imel. Tak, ampak se jih da vse navaditi, ne. Tako da zdaj je malo drugače. Kaj ste ugotovili, kaj je najbolj pomembno pri delu z ljudmi, da se lahko dobro razumeš z njimi, da sodelujejo s teboj, kar je zelo pomembno za duhovnika, župnika, da ima dobre sodelavce? Treba poslušati. Drugič, poslušati in poslušati. Koliko sem imel jaz ljudi, ki je prihajalo na kakšne pogovore, z nekimi problemi. Če sem si jaz prej zabil v glavo, mene ni. Mene ni. Jaz nimam kaj gruntati, kaj bom odgovoril. Jaz se moram stopiti z njegovo dušo. In pol se je ugotovilo, marsikdo, ni vam treba nič, jaz odgovor že imam. Je to največja ovira, ne le za vas duhovnike, tudi za nas vernike in nasplošno za ljudi, da ne sklonimo svoje glave, da bi se videl Božji obraz, da ne utihnemo mi, da bi se lahko slišal Božji glas po nas? Jaz sem vam že omenil, ko sem bil v Sveti deželi, pa kmalo po novi maši, ne. Kako sem prav tam v cerkvi, tam, ko je tma, no, narodov, tam, ki je Jezus krvavi pot potil. Getsemanijo. Ma tam me je prevzelo, kaj je Božja volja za me, ne. Jaz imam sam sebe zelo rad, pa dolg nič, pa pol kakšnega pa še. In pol mi je kapnil tole, ki sem mečken simpatizer Marijinega dela, ne, Fjara Ljubik. Gibanja Fokolarov. Ja. Da bi šel učiti se živeti kot duhovn, v Fraskatiju je bila takrat, smo imeli v zakupu en frančiškanski samostan. V Italiji. Ja. Pa mi je še Tone Šeruga, ki je zdaj v pokoju, rekel, Tine, tlele boš pa ti starega človeka pokopaval, svojega starega. Sem rekel, ne, ne, jaz se z njim dobro počutim. In jaz grem k Pogačniku, ga vprašam, da bi pač šel. Ki sem mislil, da bo treba enih 5 let ga prositi. V prvem žusu je rekel, bote šle. Za 6 mesecev bom enega drugega dal. O, sveta nebesa, meni je bilo kar žal. Mojega starega človeka tako hiter pokopavati. Ne, jaz bi še rad malo živel z njim. In pol se je zgodilo, prideš dol, jezika ne znaš. Pol nobene knjige. Knjiga je tvoj sosed tam, ki so bili tako poševne oči, pa takole, pa vseh sort barv iz celega sveta. In pol te kulture skup nagnest, to niso heci.
to ni mačji kašelj. In od začetka je bilo zelo težko. Ki mi smo gospodovalni, pa amen. Nis navajen ti nekomu služiti. Ali pa služiš zaradi nekega dobička. Pol je na srečo, če 14 dni prešel, en kolega iz Dalmacije, Mirko Orlič, ki je perfektno znal italijansko, da je bil on moj prevajalec. Vse smo se učili skozi, ampak tako da za Božič vem, da sem že uspel kakšno svojo izkušnjo tudi povedati s temi maloštevilnimi besedami. In samo izkušnja, mi smo bili po skupinah, delovne skupine pa družinske skupine. Delovna skupina je bila, eni so bili stirerija, peglali, drugi pralnica, tretji težaki, zunaj smo eno jamo kopali, ne vem koliko globoko, da mu do pekla prišli. Vsak svoje. To ste bili sami duhovniki? Sami. Ali pa kakšen bogoslovc. Tudi en škof je bil, iz Čila. V sandalah. Je bil, kapucin je bil, ja, on je peglil naše gate. In tam smo se malo učili živeti skupaj. In zanimivo, v kuhni je bila stalna ekipa, ampak za vikend smo jo morali mi nadomestiti, da so bili oni fraj. Ljuba duša, pa nas je bilo enih 10 v kuhni, ja? Vsak je vsiljeval svojo kulturo. Vsak. Jaz vem, da sem zjav tam, oni tam poševne oči, bi samo neko pekočo zadevo sipali noter. Obup je bil. Jaz sem si mislil, če bo tlele kaj ratalo ven, pa tudi ne vem. Po 5 mesecih smo se tukaj, bi rekel, spreobrnili, da smo prosili nekoga z drugo kulturo, daj nam ti pokaži svoje. Zanimivo. Ne? In to je... Človek bi vendar le rad uveljavil svoje, ne? Zmiraj. Ne, ampak pride toliko pride tega fluiduma, da se pozna. In tako ste v nekaj mesecih pravzaprav veliko uspeli pri umiranju starega človeka v vas? Kolega, to je pa tako. Ta vsako jutro z mano vstane ponovno, tudi če sem ga včeraj obu, stari človek. Vsak dan je treba na novo začeti. To vse vemo. Ampak vendarle, tam ste dobili... Je pa izkušnja. Je izkušnja. Ampak sam tega ne moreš. Moreš. Moreš imeti vse krščanstvo, če ni družba, če ni občestva. Kaj smo? No, tam ste se ravno tega učili, ne? Ja. Gibanje fokularov ima glavno karizmo prav, karizmo edinosti, ne? Ja. No, sej tlele, koliko je tlele tega veliko dobrega opustu. Mea culpa. Kako gledate na to, da bo Chiara Ljubik, ustanoviteljica gibanja fokularov, verjetno v prihodnosti razglašena za svetnico, ne? Sedaj že teče nek postopek, menda, ne? To se meni zdi normalno. Ste se kdaj srečali osebno z njo tudi? Velikrat. Kakšen vtis je naredila na vas? Takrat ste že dobro obvladali italijansko, verjetno, ne? Pa kaj dobro. Ne, to je ko en vulkan, ki skozi ven bluje Božje stvari. Ta ženska. Ja. In zdaj tisti, ki tole morajo se s tem ukvarjati, pa vsa ta pisma preštudirati, pa uno pa tretje, jaz ne vem, koliko ljudi mora biti s tem zaposlenih. Torej, kaj vam je ta izkušnja 6 mesecev v Frascatiju pustila?
v življenju z vašimi brati? To, kar sem že povedal, da mora biti uspem bolj poslušati, kot bi sicer brez tega. Ki to nas, se tudi svojo izkušnjo povem, tistim, ki se na poroko pripravljajo. Če bote iskali krivdo drug na drugmu, pejte danes v štarijo, pa pejte narazen. Če misli kdo, da bo drugega spremenil, pejte narazen danes. Sebe imamo pravico spreminjati, pa kako je težko. In če sebe, mogoče bo tudi do drug sebe. Kaj še poveste mlado poročencem ob sklenitvi svetega zakona? Marskaj, ampak vsega ne smem povedati. Ni namenjeno vsem, ne? Je le mlado poročencem. Pogušljivo. Ne res, prav to. Ko so slabi trenutki, če začneš ugotavljati, čigava krivda je, si samo zapokopati. Ne prideš nikamor. Krivdo prevzame tisti, tudi če ni kriv, ki je močnejši v tistem trenutku. Pa včasih, decem pravim, posluš, če bi ti imel diplomata, ko greš iz službe, eno deteljco bi vtrgal, pa ženi dal. Ne? Pa lahko oblaki se razpršijo. Mala pozornost. Samo ena deteljca. Pa da bi tisto obleko pohvalil, ki je zvlekla ven od ne vem kdaj. Ampak moški ne vidimo. Pa ni tako. Najverjetno, ja. Ja. Praznovali ste zlato mašo. Kaj so vam pripravili vaši župljani? Vsega preveč. Mal sem bil presenečen, ampak pozitivno. Naj povem to, da sem mal zvohljal, kako bo cerkev ukrašena. In je bilo rečeno, tako sem zvedel, da bo 50 nageljnov pod oltarjem. In nageljne imam jaz na ganku. In pol sem dotični, ki je bila mečken dal vedeti, da bom vesel samo tistih rož, ki bojo brez DDV iz narave. In kaj so zvohale? Da je en travnik v Radovne, to je gor Radovna, nevzdržvan. In so tiste marjetice, pa uno, pa tretje, vse tam. In je bilo vse ukrašeno iz travniških. Rož. Ja. Čudovito. Ja. V Suhorju, moji rodni fari, so pa večinoma iz sončenc. Smo je tudi zelo presenečen, da so se tri fare skup vzele in ki da odkrit povem, jaz sem mislil, da, ker jaz nisem za praznovanja, da me bo korona rešil tega vsega skup, pa ni hotel. Ampak je bilo že v Božjem načrtu, da je prav tako. So se tudi ljudi povezali. Ta glavna fešta je bila pod našim gankom v Kamni Gorici. Ja. Iz našega področja celo 5 ali 6 mladine pri pleh bandi, pravimo, špila. In je en od ključarjev, da so prišli malo špilati. In so se pol tako med goste, ki sem imel o 5 popovdne, ne? Tako med goste razpršili, pa spet kakšno zašpilali, pa spet razpršili. Tako da smo kar večernce imeli tam skoraj do polnočno. Sicer nimate preveč radi praznovanj? Ne. Takih krupnih, na veliko. Ja. Kaj pa vam sicer pomenijo praznovanja? Cerkveno leto ima veliko praznikov, ne? To so drugačna praznovanja, kot pa neka zunanja obhajanja in slavljenja z muziko,
žurke, kot pravimo, ne? Kar se tiče cerkvenih praznovanj, recimo, jaz sem hodov vesel, ko so narejena, ponarejena, ko so opravljena. Ne vem, kakšen vzhičeno govori o tem, pa jaz mu nič ne verjamem. To je pač ena teža, ki jo moraš prenesti z enega konca na drugi konc. Danes imajo ljudje zelo radi velika praznovanja, že za krst, recimo, ali pa ob birmi in se ne pokliče ne vem koliko desetine ljudi skupaj, muzika, veselje, ples. Kako pa vidite to? Če se da, se preč obrnem. Se pravi, ne gre to skupaj s cerkvenimi praznovanji, prijemom zakramentov. Bi moralo vendarle biti bolj duhovno praznovanje, kot pa neko veliko zunanje? To je zdaj moda in na bistvo pa ljudi pozabijo. Kaj se je zgodilo tisti dan? Bistvenega? Pozabijo. Velika škoda, ne? Škoda. Pač nekaj naredimo, ampak več kot toliko ne moremo. Kako gledate na stanje v družbi danes med ljudmi? Naj bo najprej v katoliški cerkvi, pri nas, pa potem tudi v civilni družbi. Kako danes živimo ljudje? Kaj vam je všeč? Kaj bi radi, da se spremeni? Jaz imam zelo rad majhne društne. To ja. Jaz se vidimo, kako ljudje čim više ograje puščajo med bajtami, ne? Da se jana uvidlo čez. Da ohranijo zasebnost. Ja, pa ta neodvisnost, to se pravi, da nikogar ne rabiš. Individualizem. Čist. Se spomnim, profesor Trstenjaka je rekel, fanti, vedite, vedite to, ljudje so v marsikaterih stvarih od vas odvisni. Če ste pošteni, bote tudi vi od njih odvisni v nekaterih rečeh. Ja. Drug od drugega se učimo, ne nazadnje, ne? Vsakdo je dobil kak dar od Boga, tako se mi verniki učimo od vas duhovnikov, duhovniki tudi od nas vernikov, ne? V marsičem nišče ni popoln, vsi potrebujemo drug drugega. Sem je en menšinfov, zakaj pa ti zadnje cajte premaš, namesto da bi pridigo, kaj prebereš. No, se neko takole je. Dokler sem mislil, da sem najbolj pameten človek in da najbolj povem in najbolj brihten, sem sam vse to upravljal. Zdaj sem pa spoznal, da mogoče še kakšen kaj več ve, pa mogoče kaj, kjer bolj pameten, pa bolj božji, pa si kar njega sposodim. Zanimivo ste nam vi danes spričevali o tej ponižnosti pred Bogom in o tem, kako naj bi se človek, tudi duhovnik, sam sebe umaknil, da tako rečem, in pustil delovati Bogu, da bi bil resnični uspeh potem, ne? Kaj bi nam ob koncu povedali? Kako naj uspemo ravno v tej kreposti, ponižnosti pred Bogom in tudi drug pri drugim? Jaz nimam nobenega recepta, vsi smo pa vajenci, pionirčki. Jaz občudujem papeža, kako nas uči, ko pionirčke, tako ne, za roko nas pele. Posebej, ko sem bral njegova potovanja, joj, jaz se čudim, ma prosim, občudujem njegovo svetništvo. Papeža Frančiška. Kako njega zanimajo najbolj unijo? Uni tam. Obrobni. Čist. Tako da tlega se je kaj učiti. Ne.
Sveti Duh vendarle deluje po cerkvi, ne? Najprej po papežu, potem po vseh drugih, po vas duhovnikih, tako da se smemo zanesti na to. Ne? Tudi škof Pogačnik je ne nazadnje imel prav, takrat, če ni bil škof, ste rekli generalni vikar, ne? Da vas je usmeril nazaj v semenišče, pa boste potem videli, ali ste res poklicani ali niste, pa se odločite, ne? Ne samo hvaležen. Če tega koraka ne bi naredil on, ali bi vi ostali na duhovniški poti? Kdo ve? To je vprašanje, ne? Kdo ve? Bog poskrbi pravočasno in da kak namig po nekom. Tako da smemo zaupati v cerkev, smemo zaupati v delovanje Svetega Duha, po vas duhovnikih, in mi verniki smo zelo hvaležni za to, da smemo najti svet vedno znova pri vas. Tako pri spovedi, kakor tudi pri kakšnem drugem pogovoru, če imamo kakšne osebne težave. Lepo hvala, gospod Martin Kočevar, da ste bili z nami. Vesel sem, kajti prvič smo gostili duhovnika, ki bi tako na veliko elektrificiral zvonove po Sloveniji, opremljal cerkve z električnim zvonjenjem. No, zdaj sem pa svetovalec. Takole nadaleč marsikaj popravimo. Po telefonu, ne. Tako da ste še ostali v stiku s to službo, ne? Ja. Sprej, vaša prva služba je bila vse življenje služba duhovnika, potem pa šraufarja. Mene je kdo vprašal, ti. Ti si župnik, ne? Jaz sem rekel, jaz sem električar, pa šloser, pa še dve župnije upravljam. Ja. No, malo je treba. No, saj jabolko ne pade daleč od drevesa, ne? Po vašem očetu ste podedovali, zgleda, veliko darov, ne? Ja. Ja, vse dobro vam želimo, še kdaj enako pridite v našo družbo in hvala, da ste se pripeljali tako daleč. Celo v Ribnem pri Bledu ste danes bili gost pri župniku. Ja. Se družite, duhovniki? A je vse ščvekal. Sem jaz. Smo izvedeli. Tako da vam želimo srečno pot nazaj na Gorenjsko in ob koncu oddaje tudi v imenu naših gledalcev, ki ne pridejo do vas, iskrene čestitke, da ste prišli tako daleč, torej do zlate maše, 50 let. To si nisem mislil. Bogu hvala, rečemo, ne, za konec. Ja, tako je. Tako, hvala in hvala tudi vam, spoštovani gledalci, ker ste naj poslušali.